Lep pozdrav, moje ime je Krištof Dovjak in v prvem delu bom prebral dve pesmi italijanske pesnice Marele Napi, ki sta bili prevedeni v okviru prevajalskih delavnic slovenske in italijanske poezije, ki je v organizaciji bloga Casa di Carta Papirnata hiša in Kut Poezis potekala oktobra 2017. Pesmi Marele Napi so izšle leta 2017 v elektronski dvojezični knjigi Hiša v Ljubljani, Casa di Ljubljana pri Poezis. V drugem delu bom prebral šest pesmi srbskega modernističnega avantgardističnega pesnika animista Rade Tomića. Izbor prevedenih Tomićevih pesmi iz njegovih štirih pesniških zbir je izšel aprila letos v elektronski dvojezični knjigi Ljubica Donava, Dunav Ljubavnik pri Poezis. Marela Napi. Pričakovanje. Je vrtinec zakrčenih iveri, ta ki peča radost ur minut, ki v oaze vroče želenih premolkov skali. Izgnanstva dni spustim, da med usode razpršene izpuhtijo. Prestrašene noči spustim, da se polastijo zehavih spominov. Kot da bi skozi temo izpraskala izhod, tečem skozi blodnjake sanj, med medljenji ranjenih pričakovanj. Šivanje sanj. Med rjuhe razparanih sanj se vleknem, med sence dolge in belkast vonj stvari izparelih. Premlevanja razum duši, medtem ko dih izdih, podoben loču, ki ga je razmršil veter, ugrezne se v kraje, ki jih je ustavil čas. Kot da bi želela mi pokrpati oblačila neurejena, v čarobnost sanj vstopa tiho milost. Polzi mi po arterijah prisotnost misli brezna, medtem ko z zadušenim glasom svet kriči vse naše zahteve po krvi in kisiku, po bitju in zatišju, ne da bi nam katerakoli zvezda pomagala dojeti to življenje, onstran ljubezni, ki sledi ljubezni. Rade Tomić. Ti tamle. Ti, ki boš prišel za mano, in ti za njim, in ti tamle, in ti, in ti. Ali vidiš to sonce? To sonce, ki sem ga tudi sam gledal, ali vidiš Donavo, to reko prastaro, ki bo priživela in mene in tebe? Ali vidiš to reko, ki je zdaj bolj tvoja kakor moja? Prav ti, človek. Ja, postoj. Zamisli se. Ne prešuštuj, človek. Ne počni neumnosti. Prenesi to štafeto naprej. Vre, brni, prska. Vre bezeg, vro zlatičevke. Vre zemlja modra. Vre v vodnjaku voda. Vre neskončno moja kri. Brni prah. Brni moje uho. Brnijo šibre, brni nebes. Brni senca vznikla do grla. Prska oves iz planine. Prska iz temena olje, prska iz trebuha ogenj, prska nafta iz prstov, do oblakov, do oblakov. Člen večne verige. Bil sem glista, bil črv, v jabolku, v patusu, sem hišni prak, brun v stropu na žaru. Otrok nisem pošiljal v svet, vodil sem jih na praznike. Zeli sem po zlato posnel, polže na pasu, s neslišnim klicem sem bil omamljen, diakon gozni 300 poletij. Učil sem se obredov zelenih, bil čez, bil kloža na gori, se v morje stalil, orgle v vodi videl. Nebo se je zbudilo iz tisočletnega sna, od zdavna je zbor vseh mrtvih, pesem je žel. Videl sem, kar so ti videli, slišal, kar so ti slišali, ne da bi šel, kamor ti so šli. Nad južnim morjem, kjer sem enkrat umrl, na dan mojega rojstva sem padel na kolena, se poklonil vetru, mu žrtev dal, s pogledom pogleda sem vaše iskal, na kovalo vzel v gozdu meh nebeški in velik člen skoval. Kot šum trsja. Šum trsja se na vse strani razlivam in debla in kamne kotalim. Moj tok je neobvladljiv. 100 potokov dere vame.
Vi, ki ste pozabili bučanje, nazaj odnesite kopja, ščite, živino na pašo spustite. Odvežite konje. Mojemu raztezanju ni konca. Moten, krval, se kotalim, lepota sveta lije vame. Krušedolski angel. Ko brežu vesolja sem krenil, a glej, v bleščečih rovih pokopavam srce. Med poletja me je obljil. Sonce zahaja, angel. Zvonovi večerni odmevajo, svetlova, ki kane iz očesa tvojega, gre skozme in gaj zablesti. Potnik zamudnik sem, angel, z daljnega peščenega otoka. Sediva z ramo ob rami, laže bova noč prebdela. Obrni se k spominu. K spominu se obrni, k nostalgiji listja, k vsemu, kar sahne, mre. In pomaranč ne pozabi, ki se grejejo v snu in pripovedujejo pravljice. Vsako noč bo tvoj trud oživel nove naselbine. Hvala lepa za vašo pozornost. Lep pozdrav.